Spominjamo se 50. obletnice smrti blaženega papeža Janeza 23., ki je sklical drugi vatikanski cerkveni zbor. Angelo Giuseppe Roncalli se je rodil leta 1881 v Soto il Monte, majhni vasici v bližini Bergama. Pri 22. letih je postal duhovnik. Leta 1921 ga je Benedikt 15. imenoval za predsednika kongregacije za širjenje vere. Bil je tudi apostolski delegat za Bolgarijo in nunci v Istanbulu, Atenah in Parizu. Leta 1953 mu je Pij 12. podelil kardinalski škrlat in ga imenoval za beneškega patriarha. Tam je živel do leta 1958, ko je bil pri 77 letih izvoljen za papeža. Čeprav so mnogi mislili, da bo zaradi visoke starosti tole prehoden papež, pa je cerkev zaznamoval z neizbrisnim pečatom. Med svojim petletnim pontifikatom je prvič imenoval kardinale iz oddaljenih dežel, kot so Tanzanija, Venezuela in Mehika. Bil je prvi papež, ki je sprejel anglikanskega primasa. Napisal je 8 okrožnic in 11. oktobra leta 1962 z naslednjimi besedami odprl drugi vatikanski cerkveni zbor. Dragi otroci, slišim vaše glasove. Tukaj so predstavniki z vsega sveta. Lahko rečemo, da je danes celo Luna prišla pogledat, kaj se dogaja. Koncil, ki ga je sam imenoval posodobitev cerkve, je vodil le 8 mesecev. 3. junija 1963 je namreč umrl za rakom na želodcu. V trpljenju je živel za cerkev, za mir in uspeh koncila. 3 dni pred svojo smrtjo je dejal: vse svoje trpljenje darujem, da bi bili vsi eno, zakaj v Kristusu smo vsi samo eno. Za blaženega pa ga je leta 2000 razglasil papež Janez Pavel II. Takrat je bil prefekt kongregacije za zadeve svetnikov kardinal Jose Sarajeva Martins. Občudujem življenje in duhovnost Janeza 23., saj je bil resničen pastir, globoko človeška in komunikativna oseba. Ljudje so ga imeli radi in so ga klicali papež dobri. Bil je izjemna osebnost, sklical je namreč drugi vatikanski cerkveni zbor, kar je bila že želja tudi njegovega predhodnika Pija 12., je še dejal kardinal Martins. Hočem, da pride v cerkev svež zrak, je dejal, ko so ga spraševali, zakaj se je odločil za ta korak. Vrata cerkve je papež Janez 23. na široko odprl tudi pripadnikom drugih cerkva in nevernim.